oktobrsko popoldansko božnostjo, ko bomo po Marijini želji molili sveti rožni venec. Zvrstile se bodo različne skupine, molitvene skupine iz naših vasi, naše župnije. Molili bomo za različne potrebe. Sedaj na začetku molimo skupaj z člani skupine Vera in Luč in bomo ta rožni venec namenili za blagoslov njih samih, za njihovo zdravje, za to, da bodo veseli in v življenju srečni in da bo blagoslovljena tudi njihova skupnost in njihove družine. V nadaljevanju spreobrnitev vseh tistih, ki zavračajo Boga in Božjo usmiljeno ljubezen, ki morda Boga žalijo z preklinjanjem in grehi. Naj bodo vse naše molitve Bogu prijeten dar in naj jih nebeška mati izroči svojemu sinu. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Verujem Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje in v Jezusa Kristusa, Sina njegovega edinega Gospoda našega, ki je bil spočetom Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan pod umorom, bil v grob položen, šel pred pekel, tretji dan mrtvih stal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga, Očeta vsemogočnega, od ondot bo prišel sodi žive in mrtve. Verujem Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev, občinstvo svetnikov, odpuščanje grehov, stajenje mesa in večno življenje. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas zlega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronam bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri, amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronam bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri, amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus,
ki je za nas trnim tronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj mi naši smrtni vremen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni vremen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj na naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas trnjen kronom bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj na naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bilo v začetku, tako zdaj vselej in vekomaj. O Jezus, odpusti nam naše grehe, povaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno pa tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmirjenja. Hvaljeno in češčeno naj vedno bo. Presveto rešnje telo. Daj in vekomaj. Amen. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Kraljica presvetega rožnega venca, prosi za nas. Duša ne pojdi z mano, z mano na Božjo pot, na Božjo pot, na goro, na goro žalostno. Tam videla boš duša ti, kaj Jezus Bog za nas trpi, za nas. Za nas, za naše grehe, je nesel težki križ. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v kušnjavo, temveč reši nas vsega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj v naši smrtni uri. Amen.
Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas nesel težki križ. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bilo v začetku, tako zdaj, vselej in vekomaj. O Jezus, odpusti nam naše grehe, povaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno pa tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Hvaljeno in češčeno naj vedno bo. Sveto rečno telo. Daj in vekomaj. Amen. Molimo te, Kristus, in te hvalimo. Ker si svojim križem svetu odrešil. Kraljica presvetega rožnega venca. Prosi za nas. Duša ne pojdi z mano, z menoj na Božjo pot. Na naš, ki si v nebesi, posvečeno bori tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne vpelji nas v kušnjavo, temveč reši nas vsega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni uri. Amen.
Zdravo Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdravo Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas križan bil. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj, vse in vekomaj. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno pa tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Hvaljeno in češčeno naj vedno bo. Presveto rešnje telo. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svetu rešil. Kraljica presvetega rožnega venca, prosi za nas. Poglejmo še blice na verne dušice, usmili se je. Nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dušvica. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dušvica. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen.
Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naši smrtni amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, usmili se verni dužvita. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kako je bilo v začetku, tako zdaj, sedaj in vekomaj. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno pa tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Gospod, daj sem našim dragim ranjenim in vsem dušam vica, večni mir in pokoj. In večna luč naj jim sveti. Naj počivajo v miru. Amen. Gospod, usliši našo molitev. In naš klic naj pride k tebi. Lepa si, lepa si, Roža Marija, tebe čas. Oh.